Ok, tisti, ki vas zadnjič ni bilo, ne, boste zdajle boste malo, ja, zelo zaradi tega, ker mi bomo v bistvu zaključili tisto, kar smo zadnjič delali celih 5 ur. In sicer šli smo eno spletno stran iz nule si postaviti, ne. In sicer smo šli na spletno stran in smo jo analizirali, ne. Torej, analizirali smo, kako je ta stran postavljena, kje ima ta stran neke probleme ali v dizajnu ali v pač nekih elementih in kako bi lahko te probleme reševali, ne. Tako da smo potem naredili takole je izgledala naša kopija strani. Določene stvari so bile recimo izboljšane, kot recimo to, da so slike enako velike, da te stvari normalno delujejo in da niso čez cel zaslon. Pa mislim, da smo šli, predstavitev pa izdelke smo naredili, ne? Cenika pa pol še nismo, ne? Ne? Se pravi, pač tukaj smo potem v real lifeu naredili, ne, 2 bloka, en video modul, en call to action modul, skratka kar nekaj modulov smo v živo spoznali, kako te stvari laufajo in pa naredili smo kopijo tele strani izdelki, kopijo tele strani, ki je zdaj malo takole, smo mi naredili takole. Brez da smo sicer slikice dodajali, ampak ista funkcionalnost, s tem, da je tudi tukaj bila galerija. Danes bomo naredili cenik pa nakup, pa kontakt. Zakaj? Zaradi tega, ker cenik pa nakup smo se pustili za danes, ker ima ta 2 funkcionalnosti, ki sta malo bolj kompleksni, ne. Se pravi, ko bomo delali cenik, bom kar pokazal, kako bo naša zadevščina izgledala na koncu, ne. Imeli bomo tabelce, ne. In pa, ko bomo imeli nakup, bomo imeli zgrajeno eno, nam rekel kompleksno, ampak pač eno kontaktno formo, ne. Se pravi, eno naročilnico, ki jo lahko uporabnik izpolni. To je tisti mail, ki sem vam ga poslal danes ob 3:30. Tako da, če kdo ni dobil mojega maila od danes ob 3:30, dajte pogledati v spam. Pliski, ne? V tistem mailu imate zdaj en file, ki ga bomo inštalirali, pa gor je še serijska številka. To serijsko številko prosim ne abuzati, zaradi tega, ker je sicer ima neomejeno strani v moji naročnini, ampak vas lahko vidim, na katerih domenah je in lahko zablokiram. Tako da za vaše spletne strani absolutno, ne, ampak da pa nekdo začne 200 domen gore šopati, pa please, da ne. Torej, pejmo zdaj tole ta prvo zadevščino narediti. Torej, ta prva zadeva bi bila tale cenik testenin. Ena stvar, ki smo že zadnjič rekli, je v bistvu to, da se nam je zdelo tako blazno uporabniku neprijazno, ne, da imamo zdaj 2 cenika, ne. Se pravi, pridem gor in ok, cenik testenin, ne, pok. In pa imam neko spletno stran, kjer je pač, ne, na polovički je nekaj, na drugi polovički ni nič, ok, in moram iti pol še enkrat, da pridem do neke druge informacije, ok, ne, in tle spet na polovički ni nič. Mislim, ne, iz uporabniške izkušnje je to pač nekaj, kar bi se lahko združili, ne, kar bi lahko postavili v eno samo zadevščino, ne. In dajmo to narediti. Dajmo odpreti svoj cenik, svojo podstran, ki smo jo naredili na cenik.
na cenik, za cenik. Tisti, ki pa zadnjič ni bilo, lahko greste recimo špegat zraven tistih, ki so bili, tako da boste videli, kaj, te vse posnetke sicer še dobite, no, ampak sam tog dan vas nav preveč skrbelo, kaj se dogaja. Ne? Ok, aja, prijavce moram. Ja. Ok, vprašanja, gremo skozi Visual Builder narediti tole cenik. Ja? Ne skozi unga, ki smo ga nekaj cajta nazaj delali, ampak tega novega, ki vidimo vso vsebino tlele. Ja, da se še unga navadimo, ja. Evo, torej, dajmo pol iti tukaj Enable Visual Builder, ne iti tukaj v Edit Page, ampak dajte Enable Visual Builder. Ni panike, če si že noter, potem samo tukaj ničkaj počakaj. In tukaj boš imela Edit in Frontend. Let's get start building. Build on the frontend. Jaz si moram pa najprej sprazniti tole. No, daj kištica. Ok, torej, štartamo iz nule. Ne? Prej smo rekli, da bi zdaj sestavili te dve stvari skupaj. Ne? Torej, da bomo imeli zdaj dve zadevščini, začnemo z dvema stolpcema. Ne? In bomo dali v eno zadevščino, potem testenine, v drugo pa moko. Okay? Jaz si bom tole samo malenkost premaknil. Ups. Da bom imel tole na desni, pa tole na levi. In dajmo zdaj spet, zdaj bomo naredili dva najnavadnejša modula. Ne? Torej dva tekst modula, enega na levo, enega na desno. Najdem tekst modul, pik. Ta drugega. In zdaj bi že lahko začel kopirati vsebino iz moje spletne strani, ki jo želim pometati. Ampak jaz bi vas prosil, da pustite tele tabele pri miru. Tabele bomo naredili malo na en drugačen način. Zato, ker WordPress nima tako zelo enostavnega načina delati tabele, tako da bomo uporabili en poseben vtičnik EasyTable, ki nam naredi tabelo iz pač nekih z vejico ločenih podatkov. Je slab slovenski prevod, comma separated values. Je standard, kjer pač imamo v bistvu mi tabelo, ki je kot besedilo. Ne? Torej, tukaj nimamo neke blazno kompleksne tabele, ne? Imamo v bistvu samo dva stolpca, ampak mi bi si želeli recimo, da pač se te tabele, kjerkoli se nahajajo, pač bodo tudi manjšale in večale skupaj z napravami in EasyTable nam bo to omogočila.
Tako da dajmo zaenkrat samo prekopirati cenik moke, pa cenik testenin. In direktno pod temi dvemi moduli bomo zdaj dodali en nov poseben modul, ki se mu reče Code Module, CODE. Kaj to pomeni? Tudi ko bomo tisto kontaktno formo bomo uporabljali isto zadevščino. WordPress je v besedilih uporabljal tako imenovane kratke kode oziroma short code, ki pač so lahko nekaj, ne? Se pravi, v tem primeru bo neka koda za tabelo, potem bo recimo neka koda za kontaktno formo, ne? In pač postavi se jo lahko kamorkoli, ne? Ampak zdaj določene za temi urejevalniki, ki so v front-endu, ne? Se včasih začnejo te stvari malo klofati, ne? Tako da zato je potem ta code module najbolj enostavna moč oziroma pot. Jaz sem na vsak način, mislim, da 1,5 ure poskušal katerikoli drug način, da so te tabele delovale, ampak pač ni šlo, tako da dajmo narediti na moj način, kako je šlo. Tako da dajmo dodati 2 modula z torej code module, pik. Dajmo samo nekaj noter, toliko, da je zdajle vsebina. Videli boste, da zgleda zadevščina isto, kakor je prej besedilo. Ne? Ops. Se pravi, zadevščina se obnaša popolnoma enako kot besedilo, brez kakršnega koli dizajna. Ne moramo gor aplicirati, ne vem, kakšen stil je, ne kakšna barva je, ne kakšen razmik, ničesar ne moramo. Ne? Ok, in pa dajmo to zadevščino shraniti. Če nimate te gumbka za shraniti, najprej kliknite tukajle, potem se pa pojavi spodaj desno. In se dajmo vrniti nazaj v administracijo. Torej, kliknete na naslov svoje spletne strani in vas bo vrgel nazaj v administracijo, ven iz urejevalnika in pa ven iz vsega ostalega. No. Evo. In bomo zdaj dodali en nov vtičnik. Torej, pejte pod plugins in pa add new. In pa dajte napisati easy table. Torej, konutek. Easy table. Enostavna tabela.
Pa. Install now, pa potem še activate. Ja. Potem, ko boste imeli aktivirano zadevščino, daj pojmo iti vsi v settings in pa tukaj se je zdaj naenkrat pojavila neka nova opcija Easy Table. Da gremo v nastavitve svojega novega vtičnika. Zdaj, čisto za hec, kako izgledajo comma separated values, si lahko pogledate recimo tukaj kot demo. Se pravi samo ena vsebina, vejica, ena vsebina, vejica, ena vsebina. In vejica je pač tisto, kar pol on nekako razume kot nekaj, tle bo pa konec celice, pa bo naslednja celica. In pa bo naslednja celica. Tak. Ja, mislim, vsaka vrstica je vrstica, je row, medtem ko potem celice so pa ločene z nečem. Zdaj pač standard je bil comma separated value, ampak mi bomo recimo to spremenili v nekaj drugega. Zakaj? Zato, ker imamo tukaj ogromno enih vejic. Če si pogledamo še enkrat tale naš cenik, vsak od teh cen je vejica, povsod je vejica, in bi mogli na vsaki zadevščini tako imenovan escape narediti, se pravi obratno poševnico, da bi pač lahko uporabljali to vejico in je čist brez veze, da to delamo, tako da mi samo rečemo, da hočemo uporabljati nekaj drugega. Pojdite čisto dol do delimiter, pa si dajmo izbrati en poseben znakec, ki ga definitivno ne bo nikjer. In sicer je to na slovenski tipkovnici desni alt pa dvojni V. To je tako imenovana pipica. Yes. Tukaj, kjer je delimiter. Tako, ta vertikalna črtica. Kako? Tako. Dvojni V. Ja. Če recimo desni alt pa V, imaš pa afno. Lahko bi tudi afno, če bi hotela. Mislim, zdaj pač nekaj, kar vemo, da se ne bo pojavilo v vsebini naše tabele, da ne bomo rabili, pač popravljati potem. Zato, ker če bi se zdaj recimo ta znakec kjerkoli tlele v besedilu pojavil, bi on naredil še eno celico tam, in še eno celico, in bi pač tabela naenkrat izgledala zelo šekasto. Tako da pač enostavno se temu losamo tako, da damo nekaj, kar pač se ne. Enako, ker pač ljudi na green screenu snemamo, zato ker pač je to kao najbolj oddaljeno od človeške kože. Pa zato, ker imamo dva senzorja zelena. Ok. Pa dajmo klikniti na save. Pa se dajmo vrniti nazaj na tisto našo stran z cenikom. In pojmo v enega od teh dveh modulov za kodo. Katerega koli, vseeno.
Zdaj se bomo pa naučili svojo prvo kratko kodo napisati. Kaj? Imaš tle od spodja. Ne, nisi v bistvu dodala dveh modulov koda. Dajva jih dodati, pa bo. Pik. Pa še nekaj mi manjka. Tle je tekst ali je ono nekaj drugega? Veš? Ja. Tekst. Samo to moš povedati, ne? Se ne moš vzeti. Bom jaz malo povečal zadevo, da bomo vsi videli, kaj sem začel pisati. Ja, repeat after me. Ne, ja, ta del še lahko pustite. Torej, začeli bomo takole. Oglati oklepaj, imate desni alt F, pa desni alt G. Bi mogel celo gor na tipkovnici pisati. Če uporabljate angleško tipkovnico, je seveda to tisočkrat lažje, zato ker je to še pod Ž. Alt F. Nikoli pisali kodo. A nismo link za podpisan delali na spletni strani? A tisti pa simple. A to pa ne. HTML koda ti je. Torej, ne, to je tako imenovana BB koda. No, ni HTML pač nekaj, kar se je mogel uporabljati kot neka alternativa. Halo, malo pozornosti, prosim. Želimo povedati, ne, tako kakor če bi recimo v nekem tekstu želeli povedati, da ne, hočem imeti nekaj krepkega. Ne? Ok, ne? Ampak v HTML-ju bi recimo v besedilu mogel zdaj povedati, ok, ja, hočem nekaj krepkega od tukaj do recimo tukaj. Ne? Torej, moram reči, ne, da se zadevščina nekje začne in da se zadevščina nekje konča. Ne? In v tem primeru, ne, za identičen znakec, kot je na začetku, ne, table, blok, se mora še zaključiti z poševnica table. Zdaj, vse ostalo, kar bomo pa dali noter, je pa naša vsebina. Torej, zdaj lahko začnemo, ne vem, bi rekel, celica ena, ne, celica dve, celica tri, kopiram, pa si dam recimo 4 vrstice. On bo vedno prvo vrstico tretiral kot tako imenovani naslov, head od tabele, glava od tabele. Ne? Se pravi, ne vem, tam, ki piše potem ime, pa cena, ne? Ali pa produkt, pa cena. In bo tudi malenkost drugače dizajniral to prvo vrstico. Ne? Samo toliko, da edino fajn je, da pač v nekem realnem projektu vedno preverite, a je število celic, ne, isto, ne, pri tabelah. Smo?
Dajmo si pogledati, kako ta stvar izgleda zdaj. Jaz bom kliknil na update in si pogledal ta cenik na moji spletni strani. Ne? Naša lepa prva tabela v vsej svoji vrhunskosti in še slotko fancy je, da greste lahko z miško čez in se vam malenkost spremeni barva tabele. Ni da ni. Mislim, zdaj, za tako enostavne stvari, kot je to res najbolj elegantna možnost. Obstajajo ful bolj kompleksni sistemi. TablePress je recimo en najbolj znan za WordPress, ampak mislim, tista zadeva res gleda polka Excel z 40 nekimi dodatnimi gumbi, pa ne vem, dodaj, ok, novo vrstico med to, pa premakni to. Mislim, če hočeš imeti samo en takle enostaven cenik, je tole, mislim, več kot preveč ok. Ne. Simple tabelica in zadevščina deluje. Katarini deluje. Nalari tudi deluje. Ojoj. Ja, je Lara naredila kodni ali je naredila tekst? Pa si pogledala. Table. This is fine. Okay, this is good. Okay. Update. Imamo vsi fancy tabelco? Ne loada. A jo tretira kot tekst modul ali kot kodni modul? Če hočeš imeti eno tabelo, pa samo začneš pa končaš z njo. Ne? Lahko si tudi spremeniš, pač, če hočeš imeti. Če recimo, ne, jaz imam na kar nekaj straneh ta vtičnik za enostavne tabele, vi si lahko v tem vtičniku tudi spremenite tole glavno ime. Ne. Se pravi, če nočete angleške verzije. Kdo zgubil izkazničko za integriran potniški promet, brez imena Klinka? Kaj pa je integriran potniški promet? Ja, verjetno moraš integrale rešiti tam, kar jaz znam. Jaz tudi ne, tako da. Ta prva možnost v pluginu je to, da si spremenimo ime. Ne? Če nočemo recimo table uporabljati, hočemo recimo tabela, ne, da bomo imeli v slovenščini, si sam tlele spremenite. Ne. Vse, kar pač je, da boste mogli pač obstoječe kode, ki ste si jih že, ne, sam spremeniti tabela v table, mislim obratno, table v tabela. Ne. Ampak, mislim, da vam bo lažje, ne, če hočete pač to zadevščino, ne, samo v nastavitve od tega vtičnika. To pomeni, da nisva tlele nastavila delimiterja. No? Smo shranili.
si videla tlele v enclosure. Tole je nekaj drugega. Ja, zdaj pa bo. No, greš kar pogledat. Kar pogledaj view page. Ne rabiš to, tle imaš že takoj tlele, oziroma tlele view page, vidiš? Mislim, tri korake si prehraniš vsakič, ne? Kaj? Je to to? A ni da še vsake posebej Kaj? kao naredi ono, da se klikne na link, prva se drugače. Ne. Ne. Nič, to je samo tabela za besedilom, ne, ampak pač tabela... Kaj? Da je še link, da bi mogel biti kao link. Ne. To je, ne, a veš, zdaj, če malo bolj pozorno pogledamo, ne, se pravi, tista ta prva naša vrstica, ki smo jo naredili, ne, jo imamo kot glavo, ne, in je tudi drugače oblikovana, vse ostale so pa potem vsebina, ne. Torej, če bi zdaj mi želeli recimo kopirati tole vsebino, ne, kako bi zdaj ta stvar izgledala, ne. Bom vzel malo tele stvari, pa bomo naredili to zdajle za realno zadevščino. Evo, ne. Označil sem si, da grem še malo. Zakaj mi pa ne zoomira not? Označil sem si ves tekst, ki ga imam brez tega, pa brez tega, ne? In ga bom samo noter prelepil. Ne morem ga noter prelepiti z miško, ga bom noter prelepil na silo s tipkovnico. Evo, ne. Prva vrstica je tista, ki bo zdaj glava moje tabele. A dam lahko to še malo višje, lahko. No. Vse naslednje vrstice bodo pa tiste, kjer bo sama vsebina, ne. Vse, kar moram narediti, je, da definiram, kje točno bo ločnica med eno celico pa med drugo celico, torej med produktom pa med ceno, ne. Torej, označim tisti prostor, ki ga imam. Jaz sem si označil tale pipe elementek, sem dal samo Ctrl+C, tako da lahko zdaj enostavno samo Ctrl+V klofam in imam to v tisočinki sekunde skoraj da narejeno, ne. Torej, prva vrstica je tista, ki bo glava tabele, vse ostale so vsebina in če ja kliknem in shranim, evo, ne, imamo že zadevščino malo bolj fancyč.